z ministrico o vinskem turizmu. Treba se je bolj povezovati. Rok za izgradnjo suhokranskega vodovoda se izteka. Pomagali pri nakupu potrebščin. Lepo pozdravljeni. V organizaciji Centra za podjetništvo in turizem Krško se je pred leti za slovo od poletja zgodila prireditev Okusi Posavja, ki v starem krškem jedru ponuja odlično lokalno kulinariko in vina. Iz enodnevnega dogodka so jo letos razširili na ves teden. Kako v takšni ponudbi doseči višjo dodano vrednost, pa so razpravljali na okrogli mizi, ki se je udeležila tudi ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Aleksandra Pivec. Slovenija se bo leta 2021 predstavljala kot gastronomska regija, v kar so že usmerjene dejavnosti vseh, ki želijo tržiti na tem področju. Želimo odpreti tudi teme, ki se dotikajo vinarjem, da bi bolj uspešno delovali, pospešili trg, našli nove možnosti v turizmu tudi, degustacijskem turizmu. Le stalno ponudbo za dnevnega ali tedenskega gosta bodo vinogradniške kmetije postale turistično zanimive. In za nas se zdi eno izjemno pomembno strateško področje, katerega bodoče moramo ne samo staviti, ampak ga tudi z ukrepi podpirati, povezovanje, se pravi osnovne pridelave, v tem primeru seveda grozdja in pa vina, z turističnimi produkti. In v tem kontekstu prav gotovo velja te zgodbe tudi obravnavati v smislu vinskih cest. Torej staviti na inovativnost in večji podjetniški pristop kmetovalcev, je dodala ministrica. Slovenija ima dobre pogoje za pridelavo butičnih prehranskih produktov in vina. Zelo nam pa zmanjka na področju, ko jih je treba navezati na dobre kulinarične, gastronomske zgodbe in jih prodati kot turistične produkte z visoko dodano vrednostjo. Sliši se lepo, a realnost postavlja prepreke, je povedala Lidija Žaren z vinogradniške kmetije z 90 tisoč trtami. Imajo lastno blagovno znamko, degustacijsko sobo, od spomladi še prenočitvene zmogljivosti. Če bi poslovali kot kmetje, bi trčili na omejitve, zato delajo kot podjetje. Recimo mi našim gostom ne moremo ponuditi, ne vem, domačih sirov, ker jih nimamo, ali pa ne vem, soka, ker ga tudi nimamo. Si pa omejen, da tudi od sosednih kmetij kupiš lahko samo določen procent, določen del. Kot del nam je pa to odprto. Uspeh v gastronomskem turizmu bi bil, če se nesmiselne omejitve umakne. Žarnova je ministrico prosila, da naj odpre poti med nami, med kmeti. Povezovanje, to je povezovanje, to se poudarja skozi, ne, pa bi se mogoče res pa začelo delati na tem. Umik omejitev ne pomeni umika nadzora, je še poudarila Žarnova, a daje priložnost majhnim kmetijam, da imajo zagotovljen trg za svoje najboljše produkte. Konec meseca se izteče rok za izgradnjo suhokranskega vodovoda, v katerega je vključenih 5 občin, nosilka projekta pa je občina Žužemberk. Naložbo v skoraj 85% sofinancirata Evropska unija in država. Gradnja vodovoda je po besedah direktorja Žužemberške občinske uprave v zaključni fazi. Trenutno na terenu še potekajo nekatera dela, na primer na dvoru. Prav tako potekajo še nekateri monitoringi na bakteriološkost, izpiranja cevi, vsekakor pa se suhokranjskim vodovodom smo v zaključni fazi. Najzahtevnejši del pa jih čaka. Ravno na odseku dvor Drenje, kjer je zelo strm naklon terena in kjer je potrebno še izvesti povezavo, se pravi cevovoda v dolžini 250 metrov. Rok za dokončanje del v občinah Kočevje, Dobre Polje, Dolenjske Toplice, Mirna Peč in Žužemberk je torej 30. september. Le na ta način bo možno pridobiti preostanek evropskih in državnih sredstev od skupne vrednosti 24,3 milijona evrov. Torej od teh sredstev moramo počrpati še 10% za državnih sredstev in pa 1,8 milijona evrov za dela, ki so sedaj v zaključni fazi oziroma zaključek projekta. Po prvotni pogodbi je bila naložba ocenjena na skoraj 38 milijonov evrov z davkom, zdaj pa je ta po zadnjem aneksu narasla na več kot 45,5 milijona evrov z davkom.
Ključni razlogi za podražitev so? Nekatere sočasne gradnje ali pa nepredvidene gradnje, ki so se morale zgoditi ob posegu na terenu. Prav tako pa gre tudi za nekatere optimizacije, ko se je ob gradnji vodovoda vzpostavljalo še določeno komunalno ali drugo infrastrukturo, cestno infrastrukturo. V preteklosti je prihajalo tudi do težav pri izplačilu za opravljena dela izvajalcem, prav tako je bilo veliko truda vloženega v pogovore z lastniki zemljišč za pridobitev služnosti. Zato, da se je lahko projekt izpeljeval, hkrati pa tudi opravičiti za morebitne nevšečnosti, ki so se dogajale ob gradnji tega projekta, ker vemo, da bili so zastoji, bila so določena odlaganja materiala, pa vendar vse to sodi v izgradnjo tega projekta. Zdajšnje vodstvo občine v prihodnje upa tudi na dostojno ceno vode. Na njeno višino denimo v krajevni skupnosti Hin je vpliva leta 2015 podpisan dogovor s Kočevsko občino o dobavi skoraj 40 tisoč kubičnih metrov pitne vode na leto, ki je za občane neugodna. Mnogi starši svojim otrokom stežka zagotavljajo šolske potrebščine. Stroški nakupa namreč lahko kljub učbeniškim skladom znesejo do 200 evrov na učenca. Socialno šibkejši so se zato tudi letos obrnili na humanitarne organizacije. V juliju in avgustu so v novomeškem območnem združenju Rdečega križa že 18. leto pomagali družinam pri nakupu šolskih potrebščin. Pomoč v obliki bonov, ki so jih unovčili v knjigarni, so razdelili 236 otrokom iz 17 osnovnih in 9 srednjih šol. Učenci prvega triletja so prejeli 55, učenci druge in tretje triade ter dijaki pa 70 evrov pomoči. Razdelili so za 100 evrov več bonov kot lani, kar nakazuje na precejšnjo stisko. Vse skupaj je to pomenilo kar 14 500 evrov sredstev. Zbirali smo jih v bistvu celo leto, največ jih je prispevalo iz sredstev krajevnih organizacij. Terme Krka so k temu dodale izkupiček z tretjega festivala velikonočnih potic, nekaj pa so prispevali tudi iz sklada za pomoč ljudem v stiski. Upravičenci do te pomoči so tisti, ki niso dobili take pomoči od drugih humanitarnih organizacij. Torej, povabimo tiste, ki so itak naši upravičenci do prehrambenih paketov, rednih, mesečnih. Dolg pa je tudi spisek ljudi, ki jim pomagajo pri plačilu položnic, dodaja. Od šol so sicer prejeli sezname otrok, ki bi potrebovali pomoč. V osnovni šoli Center jih je potrebščine pridobilo 34. Šolske potrebščine so res tista osnova, da se otrok lahko pač normalno vključi v vzgojno-izobraževalni proces in pravzaprav je edina možnost, da je lahko tudi pač učno uspešen. V šole nimamo sredstva, s pomočjo katerih bi pravzaprav lahko pomagali pri nakupu šolskih potrebščin. Ta šolski sklad, ki ga imamo, moramo v bistvu namensko sredstvo porabiti. Za šolsko prehrano, predstave, izlete in podobno, zato je akcija z Rdečim križem še toliko pomembnejša, poudarja Gazvodova. Ozimkova pa je ob tej priložnosti izpostavila še 20-letnico sklada za pomoč ljudem v stiski, ki jo bodo od oktobra do decembra obeležili z več dogodki. V skladu smo zbrali več kot 1 300 000 evrov sredstev in teh tudi razdelili, zato bomo obudili vse te največje akcije in jih obeležili in tudi se zahvalili našim zvestim največjim donatorjem. Pripravili bodo tudi razstavo o 20-letnem delovanju in dražbo slik, s čimer želijo zbrati dodatna sredstva v sklad. Mnoge starše ob začetku šolskega leta skrbi, kako se bodo njihovi otroci vnovič prilagodili šolskemu okolju in vsem obveznostim, ki pritičajo. Predvsem za otroke s posebnimi potrebami je to še večji izziv, zato je pomembno, kako jim lahko v šolah olajšajo morebitne stiske. Otrok s posebnimi potrebami je v šolah vse več, kar potrjujejo izdane odločbe, ki jim zagotavljajo posebne prilagoditve. Število odločb narašča z leti. Leta 2011 je bilo izdanih približno 6600 odločb. Zdaj se pa v prejšnjem letu smo se pa že približali številu 10 000 odločb. Nekateri otroci k osnovni odločbi dobijo novo, saj potrebujejo dodatno pomoč. Po vloženi zahtevi za usmerjanje otroka s posebnimi potrebami je na potezi komisija.
ki je sestavljena iz različnih strokovnjakov, od zdravnikov, psihologov, specialnih pedagogov, rehabilitacijskih pedagogov in tako naprej, pač odvisno od motnje, ki jo otrok ima. Potem komisija pripravi strokovno mnenje, ki je podlaga potem za izdajo odločbe. Čeprav bi moral zavod po zakonu izdati odločbo v 2 mesecih, je v praksi to za zdaj neizvedljivo, dodaja. Vsekakor je ustrezna podpora otrokom z učnimi težavami, vedenskimi in drugimi motnjami ključnega pomena, se zavedajo v šolah. Če ne moremo zagotoviti kakšnega kadra, potem zaprosimo za spremembo odločbe in tudi potem, če za spremembo zaprosimo, poskušamo, da otroku nudimo res tisto, kar on potrebuje. Kadra, denimo logopedov za delo z otroki s posebnimi potrebami v Sloveniji primanjkuje, a pri njih za zdaj gre, poudarja. Otroci potrebujejo te stvari, so drugačni, potrebujejo drugačne metode dela, potrebujejo drugačen pristop in na ta način jim res lahko to ponudimo. Tudi v osnovni šoli Bršljin imajo vsako leto več otrok z odločbami. Zdaj še iščemo del tega kadra, ker smo dobili še nove odločbe med počitnicami. Tudi učitelji imajo še dodatno delo preko odločb. Pri delu z otroki, ki potrebujejo prilagoditve, sta ključna usposobljenost in predvsem razumevanje učiteljev. Tako, da si potem interno veliko pomagamo in tudi samo izobražujemo. Ni vse 100% narejeno, ampak trudimo se, da čim bolj prepoznamo tega učenca in da to učitelj v oddelku tako dela. Otroci so imeli težave tudi že prej, le da jih zdaj bolj zaznavamo in jim pomagamo, pravi ravnateljica Grmske šole. Zelo pomembno z mojega stališča je predvsem v prvi triadi, v začetnem obdobju, ko se te težave najlažje odpravljajo. Da se išče neke poti, po katerih lahko otrok funkcionira, da pride skozi šolski sistem. Sodelujemo z ogromnimi šolami, vrtci in velik premik vidim v našem medsebojnem sodelovanju in razumevanju in enotnem delovanju oziroma enotni poti, ki jo obiramo tako mi, strani posvetovalnice, kot šole in seveda strani staršem. Da bi se otrokom približali z ustreznim in enotnim pristopom. Za konec še na Rihpovec, kjer so se kolesari podali v bitko, kdo bo prvi zasedel vrh klanca. Prvega vzpona se je udeležilo le 18 kolesarjev, letos, ko je bil četrti po vrsti, jih je bilo 33. Pri moških je s časom 11 minut in 5 sekund prvi na cilj pri kolesarju Gregor Sikušek, v ženski konkurenci pa je vse tekmice ugnala Melita Starič, ki pravi, da je bila borba za ta laskavi naziv zahtevna. O, zelo naporna. Tili klanci niso za šalo. Vse do cilja se je bilo treba spopadati s tekmeci, ki so vrteli pedala na kolesi z vso silo. Ta klanec ne odpušča, ne da ti dihati in pa ne nazadnje kljub temu, da je nekaj spustil vmes, se pravi srčni utrip postaja na velikih ravneh. Kolesarski vzpon sicer pripravljajo člani Društva za napredek Hribovec Rihpovec, ki letos obeležuje 15 let delovanja. Začeli smo z Extemporam, ki je naša tradicionalna letna slikarska prireditev. Potem pa smo se rekli, da rabimo še nekaj za vmes in je prišla pred 4 leti ideja o kolesarskem vzponu. Lani so progo podaljšali na 4,9 km z višinsko razliko 224 metrov. To je sami dirki dodalo še sicer dodaten čar, kar saj se je v bistvu kronometru tik pred ciljem dodal še drug strm odsek, kjer se cesta postavi zelo po konci in ko moči zmanjkuje. Po koncu tekme so najbolje uvrščenim v vsaki kategoriji podelili priznanja. Le še obvestilo, da bo predvidoma 3 dni v dopoldanskih urah zaradi asfaltiranja novomeški kandijski most zaprt tudi za pešce in kolesarje. Hvala za pozornost in prijeten večer.